Vemo, kak so streljali v kvalifikacijah. Na strelskem mestu A, Sašo Stojak, SK Ptuj. Vodilni v kvalifikacijah z rezultatom 570 krogov in skupaj šestič z nastopom v finalu državnih prvenstev. Na strelskem mestu B, rekorder med člani, Peter Kalec. Rekorder med člani s 26. nastopom v posamičnih finalih, v kvalifikacijah je imel pa Peter drugi najboljši rezultat in dosegel 566 krogov. Na strelskem mestu C, Aleksander Ciglerič, SD Jože Kerenčič, Miklaš pri Ormožu. Popularni Sandi, kot mu pravijo, s 561 krogi v kvalifikacijah na šestem mestu, v finalu pa tokrat že enajstič do sedaj in z že dvema osvojitvama naslova državnega prvaka. Izpostaviti velja, da je Peter Kalec do zdaj trikrat osvojil naslov državnega prvaka z zračno pištolo, Ciglerič dvakrat, imamo še enega finalista, ki je bil že dvakrat državni prvak, ampak počakajmo, lepo po vrsti. Na strelskem mestu D, Jože Čeper, SD, Dušan Poželjel, Rečica, pri Laškem. Jože s 561 krogi zalaz v finale na osmem mestu. Jože s tretjim nastopom v finalu državnih prvenstev do zdaj. Na strelskem mestu E, Rok Ivanc, SD Grosuplje. Imel je četrti najboljši rezultat današnjega dneva s 563 krogi. Tudi Rok ni prvič v finalu državnih prvenstev. To je njegov že peti nastop v finalu članskih državnih prvenstev. Na strelskem mestu F, Blaž Funšek, SD Marok Sevnica. Peti najboljši rezultat kvalifikacij z rezultatom 562 krogov in ko smo prej že omenili desetič v finalu državnih prvenstev in do sedaj že z dvema lovorikama naslova državnega prvaka. Na strelskem mestu G, Mario Hološ, SD Terzin. Danes tretji najboljši v kvalifikacijah z rezultatom 564 krogov. In seveda, tudi Mario ni prvič v finalu, temveč je zdaj se vrstil že petič v finale članskega državnega prvenstva. Na strelskem mestu H, Ošep Aleksander Mrož Velenje. Z rezultatom 561 krogov v kvalifikacijah tudi Aleksander zalaz v finale na sedmem mestu. To je njegovo drugo finale članskih državnih prvenstev.
devetih strelih v vodstvu. Peter Tkalec, Rečica pri Vaškem. Petru s pol kroga zaostanka sledi Sašo Stojak Ptuj. Na tretjem mestu Rok Ivan z Grosuplja s 3 desetinkami zaostanka. Četrti Mario Hološ z dodatnima 2 desetinkama zaostanka za tretje uvrščenje Strelcem. Peti Jože Čepe, šesti Blaž Tunšek, sedmi Aleksander Ciglarič, Jože Kerenčič Miklavš in na 8. mestu z enakim rezultatom Aleksander Ošek Mrož Velenje. Razlika med prvim in 8. uvrščenim tekmovalcem je 3,3 kroga. Petih strelih oziroma končani drugi seriji se je na vrhu zgodila sprememba. V vodstvo je prišel Sašo Stojak, SK Ptuj. Slednjemu z 8 desetinkami kroga sledi Peter Tkalec na 2. mestu. Tretji je Blaž Tunšek, ki zaostaja samo dodatnega pol kroga. Četrti Mario Hološ, peti Jože Čepek, šesti Rok Ivanc, sedmi Aleksander Ošep in na 8. mestu Aleksander Ciglarič. Slednji zaostaja pol kroga za 7. uvrščenim strelcem. Sledijo posamični streli. Nova sprememba v vodstvu. Prvi je Peter Tkalec, SD Dušan Poželev, Rečica pri Laškem. 3 desetinke kroga zaostaja zdaj Sašo Stojak. Dodatno desetinko kroga Blaž Kunšek, Marok Sevnica na 3. mestu. 8. uvrščeni Aleksander Ciglarič, Jože Kerenčič Miklavš zaostaja krog in pol do 7. uvrščenega soimenjaka Aleksandra Ošepa iz Mroža Velenje. Za naslednji
Odličen strel 10,4 v njegovem 12. strelu ni pomagal in 8. mesto je osvojil Aleksander Ciglarič, strelsko društvo Jože Kerenčič, Miklaš pri Ormožu. Aleksander Ciglarič je tako v svojem 11. nastopu drugič osvojil 8. mesto v finalu članskih prvenstev. V vodstvu novodilni Mario Hološ, SD Trzin, ki mu z desetinko kroga za ovratnik diha Saša Stojak iz Kaptuj. Blaž Tunšek na tretjem mestu. Peter Kalec je padel na četvrto mesto in ima enak rezultat kot tretji uvrščeni Kunšek. Rok Ivanc zaostaja pol kroga za šesto uvrščenim Aleksandrom Ošepom. Razumljivo, odlična serija odličnih zadetkov. V vodstvu sa Mario Hološ, SD Trzin. Slednji ima 30 kroga prednosti pred Sašom Stojakom SK Ptuj. Dodatne 30 kroga zdaj zaostaja Blaž Tunšek na tretjem mestu. Peter Kalec, četrto vrščeni, 7 zaostanka. Na sedmem mestu v tem trenutku Jože Čeper, ki zaostaja za 0,3 kroga pred šestovrščenim Rokom Ivancem. Dobili smo sedmo vrščenega strelca in to je postal Jože Čeper, strelsko društvo Dušan Poženel, Rečica pri Laškem. Jože Čeper v svojem tretjem nastopu v finalih državnih prvenstev, prvič do sedmega mesta. Najvišje vrščenje pa bil na drugo mesto. Za naslednji tekmovalni strel polvi. V vodstvu ostaja Mario Hološ, SD Trzin. Mario ima 1,1 kroga prednosti pred Sašem Stojakom iz strelskega kluba Ptuj. Na tretjem mestu z dodatnimi 0,4 zaostanka sledi Peter Kalec. Na četvrto mesto v tem trenutku pada Blaž Kunšek, ki zaostaja 0,7 kroga. Po 16. strelu je Ošep Aleksander na šestem mestu in ima 2,3 kroga zaostanka za peto pozicijo, ki bi ga še obdržala v finalu. Za naslednji tekmovalni strel polni. Dobili smo presenetljivega šestovrščenega strelca in to je Rok Ivanc iz Negrosuplje. Rok Ivanc v svojem petem finalu na državnem prvenstvu prvič do šestega mesta.
V vodstvu ostaja Marjo Hološ, ki ima 1,8 kroga prednosti pred Sašem Stojakom. Tretje mesto zaostaja z dodatnimi pol krogi Peter Kalec, tudi Blaž Konček na četrte mesto zaostaja dodatnih pol kroga. Oče pa Aleksander na pete mesto ima 2,5 kroga zaostanka za četrto pozicijo. Za naslednji tekmovalni strel polni. Po 17. strelu vodstvo ostaja Marjo Hološ iz Deterzin. Marjo ima 2,4 kroga prednosti pred Petrom Halcem. Na tretje mesto se pospel Blaž Kunšek, Marok Sevnica. Sašo Stojak eskaptuje zdrsnil na četrto mesto, a ima le desetinko kroga za ostanka. Peti Aleksander Onšep s 3,3 krogi za ostanka za četrto vrčenim. Svojo najvišjo uvrstitvijo na državnem članskem prvenstvu zračno pištolo. Aleksander Onšep, peto mesto, Mrož Velenje. V vodstvo ostaja Marjo Hološ, SD Terzin, ki ima 2,1 kroga prednosti pred Blažem Kunškom, Marok Sevnica. Sašo Stojak. Na tretje mesto z 0,7 kroga zaostanka za Kunškom. Na četrte mesto Peter Tkalec zaostaja 0,9 kroga za mesti, ki prinašajo odličja. Bravo za finaliste, odlično streljanje. Marjo Hološ ostaja v vodstvu SD Terzin in ima 1,5 kroga prednosti pred Blažem Kunškom, Marok Sevnica. Na tretje mesto Sašo Stojak, SK Ptuj, ki zaostaja le 3 desetinke kroga za drugim mestom. Zaostanek Petra Tkalca se je povečal na 1,4 kroga. Kdo bo osvojil bronasto odličje? In brez boja za bronasto odličje je ostal Peter Tkalec, strelsko društvo Dušan Poženel, Rečica pri Laškem, ki je osvojil četrto mesto. Rekorder z nastopi na državnem prvenstvu in 26. že v finalu državnih prvenstv, ob tem pa še z osvojenimi 15. medaljami v dosedanjih finalih. Iskrene čestitke, Peter, tudi za četrto mesto. V vodstvu ostaja Marjo Hološ, ki ima 1,3 kroga zaostanka za Blažem Kunškom. Tretje mesto drži v tem trenutku Sašo Stojak, ki zaostaja pol kroga za vodilno dvojico. Za naslednji tekmovalni strel polni.
Skoraj popolnim strelom v 21. strelu Blaž Tušek 10,8 kroga. S tem zadetkom je Blaž Tušek zmanjšal svoj zaostanek za vodeči Marjem Hološem le na pol kroga zaostanka. Zaostanek Saša Stojaka se je kljub desetici povečal na 1,2 kroga. Za naslednji tekmovalni strel Toni. In dobili smo osvajalca tretjega mesta in s tem bronastega odličja na 30. državnem prvenstvu. To je postal Saša Stojak, Strelski klub Ptuj. Bravo publika, tako se nagradi medaliste. Saša Stojak v svojem šestem nastopu še tretjič do odličja med člani na državnem prvenstvu. V vodstvu, po 22. strelu, Marjo Hološ in Blaž Tušek z izenačenim rezultatom 215,8 kroga. Sledi strelska poslastica. Za naslednji tekmovalni strel polni. En je dober, en pa je še 20-tiki boljši. In v tem trenutku v vodstvu Marjo Hološ, SD Trzin. Samo 20-tiki kroga zaostaja na drugem mestu Blaž Tušek, Marok Sevnica. Sledi odločilni, predvidoma odločilni, 24. finalni strel. Za naslednji tekmovalni strel polni. Rezultati so dokončni. Bravo, bravo! Marjo Hološ, SD Trzin, prvo mesto! Prvič do naslova državnega članskega prvaka z razliko 1,7 kroga do drugovršenega in s tem državnega podprvaka Blaža Kuška, Marok Sevnica! Pridružil se ima še tretji vršeni Saša Stojak, Strelski klub Ptuj. Thank you.